Ja, mi smo vidjeli da bo to teška tekma, da su prišli sem, da su nisu prišli predati. Vseeno je dajo neke na sebe, mislim da su danes, da smo mi danes odigrali dobro tekmo. Spet bi izpostavili to tretjo četrtino, ki namesto da bi se odlepili, smo jih pustili, da se nam približe in da potem spet moramo te dobljeno tekmo še enkrat zmagati v zadnji četrtini. Ampak na koncu smo veseli, da smo zmagali CSKA, da smo vrnili za oni poraz v Moskvi in vseeno je CSKA ena najboljših ekip v Evropi, čeprav letos to tako ne gre. So med 8, mislim med zadnjih 8 let so bili udeleženci Final Foura in mislim, da je to velika zmaga za Olimpijo za nas. Omenili ste slabo tretjo četrtino. Kaj se je pravzaprav takrat dogajalo na parketu? Kako ste sami videli dogajanje? Mi smo se zmenili, da bomo agresivno šli v igro, da moramo z njimi hitreje igrati, ker so malo starejša ekipa, malo bolj počasna. Njim paše ta umirjen ritem. In tu so nas oni umirili, dokler nismo mi spet začeli malo hitreje igrati za več energije. Smo imeli probleme. Čim smo to stopnjevali, ta ritem, potem smo počasi spet dobivali to razliko in na koncu zmagali teh 9 tik. Danes pa ste sami zapustili parket okrvavljeni. Kaj se pravzaprav zgodilo tedaj? V enem prodoru, kaj je bilo, ne, mislim, sem se zapletil s tem Kurbanovim in ko sem padel, sem še z glavo udaril parket, tako da nič tašnje. Kako je z vašo poškodbo? Kašno. Pa to ni poškodba, to je. Trenutno.